seveda se kriteriji večkrat menjajo, tako da je bilo težko ujeti tisto pravo mero občutek, kaj se smije storiti, kaj ne. Marko Milić v proti napadu, lepa finta in pa zlomljena plošča, to bo zadržalo srečanje za dobrih 20 minut. Verjetno, gotovo imajo organizatorji rezervno tablo, vendar tabla se ni sesula, je pa povsem počena. Poglejmo še enkrat Marka Milića, kako je silovito potegnil. Poglejte, kaj se je s tablo zgodilo, ostala pa je nad obročem, torej neverjetno dober posnetek. Mislim, da...